Razstrupljanje deluje vsak dan, vedno, 24 ur, 7 dni v tednu. Konvencionalna modrost je odločila, da je razstrupljanje mit. Nekateri niso niti prepričani, ali toksini sploh obstajajo. Na drugi strani pa imaš guruje za razstrupljanje, ki predpisujejo javorjev čaj z limono in kozarce polne oglja kot zdravilo za skoraj vse. Kje je resnica? Da razčistimo na začetku. Razstrupljanje obstaja. Ko pridemo v stik s toksini, s spojinami, ki ogrožajo našo homeostazo, jih moramo odstraniti ali izničiti. To je razstrupljanje. Priljubljene predstave o tem, kako deluje razstrupljanje, pa so netočne. Obe strani se motita in se vrtita okoli lažnih predpostavk. Konvencionalna stran, skeptiki, napadajo predpostavko, da so naša telesa pasivni prejemniki toksičnosti, kakor deklica vezana na tire, ki čaka na prihajajoči vlak toksinov in le posebna lastniška mešanica zelišč in začimb lahko pretrga njene vezi. Fanatiki razstrupljanja medtem precenjujejo svojo pozicijo s pogostimi omembami izpiranja in poginjanja. Mislijo, da gre pri razstrupljanju zgolj za uporabo zunanjih agentov za uvedbo reda v telo. V resnici je naše telo že opremljeno z zmogljivostmi za razstrupljanje. Jetra, ledvice in različne endogene antioksidante uporabljamo za odstranjevanje in ali izničenje nevarnih spojin, ki vstopajo v telo. Delovanje teh zmogljivosti lahko izboljšamo tako, da jih aktivno podpremo s potrebnimi snovmi ali pa se jim umaknemo z poti. Detoksifikacija ali razstrupljanje je torej proces, pri katerem se iz našega telesa izločajo strupene ali toksične snovi. Strupi se v telesu znajdejo iz dveh koncev. V telo vstopajo iz okolja, recimo iz zraka, ki ga dihamo, iz krem, ki jih mažemo na kožo, zdravila, ki jih jemljemo in podobno. Ali v telesu nastajajo kot odpadni produkt presnovnih procesov, recimo toksične oblike hormonov. Toksinom se v današnjem času ne moreš izogniti. Moraš jih pa izločiti in to je namen tega posnetka, da bolje spoznaš proces razstrupljanja in ga maksimalno podpreš za svoje zdravje in dobro počutje. Preden nadaljujeva, si zapomni sledeče. Razstrupljanje deluje vsak dan, vedno, 24 ur, 7 dni v tednu. Razstrupljanje ni dogodek, ki bi ga lahko časovno ali prostovoljno določili in ni nujno, da deluje, kot bi moralo. Pri razstrupljanju deluje preprosta matematika. Izločiti moraš vsaj toliko strupov, kolikor se jih znajde v tvojem telesu, sicer imaš težave. In kako vedeti, kdaj jih je preveč? Prvi znaki so, ko čutiš pomanjkanje energije, nemir ali slab spanec, ko hitro ali prepogosto zboliš, ko se na določenih delih telesa začne kopičiti maščoba, ko čutiš napihnjenost in se na splošno počutiš slabo, ko nisi več zbran. Te težave se seveda stopnjujejo. Več kot je strupa v telesu in dalj časa, ko traja takšna situacija, slabše je. Ok, zdaj pa k razlagi procesa razstrupljanja. Razstrupljanje poteka v treh fazah. Za lažjo razlago si proces razstrupljanja predstavljamo kot lijak. Zgoraj se vanj stekajo vsi strupi, notranji in zunani. Spodaj pa moramo te strupe izločiti. Ta lijak je razdeljen v tri faze. In prav vse tri faze morajo med seboj delovati usklajeno. Samo tako bo naš proces razstrupljanja potekal kot mora. Katere pa so te tri faze? Poglejmo poenostavljeno. Prva faza ali oksidacija strupe pripravi na drugo fazo. V prvi fazi se v jetrih sprosti skupina encimov imenovanih citokrom P450, ki omogočajo transformacijo nevarnih substanc v manj nevarne. Obenem pa kot stranski produkt povzročijo nastanek prostih radikalov. Prosti radikali so zelo škodljivi za naš DNK. Čim prej jih moramo neutralizirati. Vkolikor teh novo nastalih prostih radikalov ne neutraliziramo, bistveno povečamo tveganje za nastanek vnetja v telesu. Druga faza ali konjugacija prav tako poteka v jetrih.
Molekula, ki je nastala v prvi fazi, se v drugi fazi spremeni v vodotopno obliko, kar omogoči izločenje strupa iz telesa. V prvi in drugi fazi igra veliko vlogo vitamini in minerali, kot na primer vitamin E in C, vitamini skupine B, esencialne aminokisline, silimarin iz pegastega badlja, različni mikroelementi, nacilcistein, alfa-lipoična kislina, kalcijev D-glukarat ter flavonoidi. Našteti delujejo ali kot močni antioksidanti ali spodbujevalci tvorbe našega najpomembnejšega naravnega antioksidanta, imenovanega glutation. Tretja faza, ko se toksini izločijo iz telesa, izločanje. Ta faza poteka po več kanalih, preko kože, znoj, preko ledvic, urin in z blatom preko žolčnika ter žolča. Največji delež izločanja v tretji fazi prevzame prebavni trakt. Vsi kanali pa so pomembni. Torej, če si zares želiš podpreti in izboljšati svoj sistem razstrupljanja, poglej naslednje napotke. Izpostavi se vročini. Izpostavljenost ekstremni vročini poveča proteine toplotnega šoka ali HSP. HSP ima vrsto koristnih hormonskih učinkov na našo sposobnost razstrupljanja. Sprožijo kompenzacijske prilagoditve in pokazalo se je, da aktivira antioksidativno obrambo v krvi zdravih prostovoljcev. Povečajo celo regeneracijo glavnega razstrupljevalnega organa, jeter. Pij kavo. Kava je povezana z nižjo stopnjo sladkorne bolezni tipa 2, za katero mnogi raziskovalci menijo, da se začne s poškodbami jeter. Izkazalo se je, da kava celo odpravlja poškodbe jeter povezane z alkoholom. Poškodovana jetra ne opravljajo svoje funkcije tako dobro, kot bi morala. Ne morejo predelati, presnavljati in neutralizirati toksinov, s katerimi naj bi ravnala. Zdi se, da uživanje večjih količin kave ščiti pred rakom jeter z zmanjšanjem poškodb jeter. Uživanje kave poveča tudi serumske ravni glutationa, ki je velik igralec pri razstrupljanju. Jej križnice! Vsi vemo, da so križnice, kot so brokoli, zelje, brstični ohrovt in cvetača, dobre za nas, ampak zakaj? Eden od velikih razlogov je, da so dobri viri sulforofana, močnega aktivatorja, malo znanega, a izjemno pomembnega antioksidanta, imenovanega kinonreduktaza. Kinonreduktaza ščiti celice pred rakotvornimi ali strupenimi spojinami, prav tako pa pomaga pri izvajanju aktivnosti glutationa. Jej kolagen, glicin, primarna aminokislina v kolagenu, je bistven za razstrupljanje metionina, aminokisline, ki jo najdemo predvsem v pustem mesu in jajcih. Več mesa, jajc, ko ješ, več kolagena potrebuješ za obnovo. To pomeni uživanje kolagenega materiala, kot so hrustanec ali kostna juha, ali uživanje kolagenskih dodatkov. In še zadnji, a zelo pomemben na svet, podpri proizvodnjo glutationa. O njem smo govorili pri prvi in drugi fazi. Glutation je naš glavni antioksidant, ima pomembno vlogo pri razstrupljanju skoraj vseh toksinov, ki stopijo v naše telo ali nastajajo v telesu, od alkohola do BPA-ja in mnogih onesnaževalcev v zraku. Na srečo obstaja veliko načinov, kako podpreti in zvišati status glutationa. Jej polifenole, vzami aminokislino acilcistein, alfa-lipoično kislino, pegasti badelj, pij surovo mleko ali jej surov beljak, jej sirotkine beljakovine, jej križnice, spet in podpiraj aktivnost citokroma P450. Torej, detoks ni magija. Kot vidiš, v detoksifikaciji ni nič čarobnega. Ni super hrane, ki bi odkrila in odstranila toksine, ki prehajajo skozi tvojo kri. Fizično jih ne moreš izprati iz debelega črevesa. Preprosto moraš podpirati in v nekaterih primerih povečevati naravne poti razstrupljanja, ki jih človeška telesa uporabljajo že več 100.000 let. To lahko učinkovito storiš z občasnim savnanjem, z dobrim prehranjevanjem in s kvalitetnim detoks prehranskim dodatkom, ki ga jemlješ plansko, dolgoročno in z zavedanjem, kako obsežen je tvoj proces razstrupljanja. Ne gre za enkratno stvar, zato ne moreš narediti čiščenja vsakih 14 dni in potem na to pozabiti. Razstrupljanje je stalen proces, zato moraš ohraniti ta prizadevanja in doslednost.